pašejo. Sicer ne toliko lepo, kot tele te stari, ampak ven ne bojo padel. Važno, da dela. Važno, da špila. No, če špila, še ne vem. To bomo pa zdaj videli. Tale Fiat, ima pa en čist mečkem problem, ker se pri večini avtov za lahkoto zrihta. Ampak tam pa malo zoporen narejen vse skup. Ne dela. Tale ta lev žmigovc. Ampak z roko ne pridem zadi zraven, da bi prišel do tukaj dol, da bi lahko žarancu zamenil. Tako da ne preostane druge, kada vzamem odbijač dol, pa luč ven. Pa se bo pol malo vlažje vse skupaj zamenil. Mečkem problem, pa malo več dela. V bistvu kar dost dela za eno žarancu žmigovc zamenat. Ampak kaj moram, narediti je treba. Ampak nima toliko zajeban odbijače za šraufat. Tlele v spodi imam tole kolotečno plastiko. Najprej to šraufaš, tle en Torx, vijak. Tole odmakneš, pa je pa tle še en 10, pa še na unu stran en. In to je to, kar drži odbijač. Zdaj je bilo še vse v redu, če ne bi bila luč skupi, ampak kaj je pa žmigovc, pa glavna luč, ki sta povezane, je pa nujno treba vzeti dol odbijač, zaradi tega, ker odbijač prije tlele na sredi. Če je bilo to posebej, pa to posebej, bi mogoče tole šlo še posebej ven. Kaj bo vrši, če ne vete? Za žmigovc? A ja, mora da vzeti. Ja, kaj je lih, kaj je luč skup, ne, če bi šlo to posebej ven, bi šel lahko mogoče brez da odbijača. Notr na konektorju, ki prije žaranca je bilo malo skuren, je bilo treba pobrusati, pa žaranca zamenati, tako da zdaj dela. Šefe je za Caddyja kupil nove zvočnike za na armaturo. Te dva nekaj štekata, pa bomo zdaj le videli, če paše. Ja, malo so večji, kot tele te stari. Ampak po moje, da bo šlo. Pašejo. Sicer ne toliko lepo, kot tele te stari, ampak ven ne bojo padeli. Važno, da dela. Važno, da špila. No, če špila, še ne vem. To bomo pa zdaj videli. Zvedela? Ja, ki? Dela. Pika si, zgodbe, ki povezujejo. Ok, ta desen ga smo zrihtali, zdaj pa še tega leta levga. Preklopimo in to je to. Zdaj pa še enkrat probam, da vidim, kako je zdaj, ker sta oba preklopljena. Tole pa ne dela ta lev. A zakaj ni ta lev delal? Zato, ker je bilo na radio naštimen, da samo desen zvočnik igra. To pa zato, ker je lev že neki cajta nazaj crkno, pa da je pol sam desen igral. To je pa zdaj malo boljše, ja. A zdaj, ko se še oba naenkrat sliš, ful dobro špilata. Ja, bom zdaj le dal not.
Dva sem pridan, vse sem vam razložil. Super, kar vrgo, ker je nasred, da bo jaz se prekucala šestkrat. Ej, tako lepo sem zložil. A ja, dej, posnem tole pa pokažem, kako si zložil. Da se to sploh vidi, da je lepo zložen. Tako, super, nima kam iti. Dobar, boste. Ajde. Zdaj le moram pa do mame pelati še tole omaro, ki je bila prej una. To je una, ki je bila prej v moji sob. Ko jo zdaj jaz več narabam, ker sem itak uno novo dobu včer, pa jo pelem k mam. Mogoče jo bo pa kaj rabila. Sicer je malo zjebana, ampak če ne bo pa stran vrgla. Evo, mama, omaro sem ti pripelal. Te, če boš kje rabila, to omaro jo lahko ponucaš. Kaj tu? Neč, to je to. Vi se pa lepo mejte, pa se vidimo. Čau.